kar potegni daleč čez 190 metrov. 188 metrov in pol je skočil po izkusni seriji, kar je bila druga najboljša daljava prve skupine. Matjaž Zupan, naš trener, vetrovne razmere niso najbolj ugodne, zastavice ob doskočišču zaenkrat mirujejo. In tule je sedaj Primož Pikl, tekmovalec iz Ljubnega. Sicer mislim, da najdaljši polet, doslej pa nič posebnega. Primož Pikl, videli bomo 183 metrov in pol vrednost tega poleta, ko bodo skočili vsi tekmovalci v prvi skupini. Ocene 4x17, 1x16,5. Slovenija sedaj vodi 5 točk pred Češko, 6 pred Francijo, 9 pred Italijo in 6